Hvala lepa za besedo, spoštovana podpredsednica. Spoštovani gospod minister. Danes je sicer bila že podobna tema, ampak v zadnjih desetletjih je v področje vzgoje in izobraževanja tudi udrlo politizacija in ideološko obravnavanje določenih tem. Pri pouku zgodovine se to kaže predvsem pri obravnavanju določenih zgodovinskih tem oziroma pri mogoče izogibanju določenim zgodovinskim temam. Namreč v programi, učni programi v šolah se kar nekako izogibajo obdobju 20. stoletja, predvsem obdobju Prve svetovne vojne, Druge svetovne vojne, pa tudi osamosvojitvene vojne, mu namenijo zelo malo časa, zelo malo ur in ga velikokrat tudi zato pomanjkljivo ali napačno obravnavajo. In če k temu dodamo še danes že omenjeno svobodno voljo oziroma avtonomijo učiteljic in učiteljic, ki to obdobje obravnavajo, iz prakse je znano, da učitelji zgodovine in učiteljice občutljive teme Drugo svetovno vojno kar preskočijo, da se izognejo razno raznim pritiskom ali politike ali staršev. No, potem se ne smemo čuditi, da raziskave kažejo, da je poznavanje osnovnih zgodovinskih dejstev pri današnji mladini, osnovnih zgodovinskih dejstev od 20. stoletju zelo pomankljivo. Mladi recimo sploh ne vejo več, da je bil pred drugo svetovno vojno na Primorskem fašizem, da so okupatorji med drugo svetovno vojno imeli namen iztrebiti slovenski narod. Ne vejo dobro niti, kaj je pomenil narodno-osvobodilni boj, kaj je pomenilo, da je v okviru avnovske Jugoslavije nastala Slovenija. Ne poznajo prizadevanj za osamosvojitev in demokratizacijo v 80-ih letih. Slabo jim je znano tudi, kako je potekala osamosvojitvena vojna. In z takim nepoznavanjem osnovnih zgodovinskih dejstev mladi potem zelo hitro postanejo dovzetni za zlorabe zgodovino v politično-ideološke namene. In to se kaže potem, da se s pomočjo zgodovine lahko spodbuja sovraštvo in delitve. Bom zelo hitro končal. In tako se v bistvu oddaljujemo od učnih načrtov zgodovine, ki naj bi dosegali odstranjevanje pristranskosti, predsodkov, stereotipov znotraj slovenske zgodovine. Zato bi bilo moje vprašanje, ali se bo v učne načrte ali se bo v učnih načrtih poudarilo in povečalo ur obdobja zgodovine 20. stoletja, predvsem obdobja narodno-osvobodilnega boja in osamosvojitvene vojne. Hvala. Hvala lepa. Minister, imate besedo za odgovor. Izvolite. Prosim, da izklopite mikrofon. Ja, hvala lepa za vprašanje, gospod poslanec, in hvala za dano besedo. Torej, seveda, res je, da je verjetno ravno zgodovina nekaj, kar je morda veliko dosti krat stvar kakšne politike in podobno, ampak jaz upam, no, da pri nas tega ni. Namreč na osnovi tega, kar smo pozvedovali tudi še na Zavodu Republike za Slovenijo, ki je pravzaprav pristojen za vas postopek in posodobitev in pripravo učnih načrtov, menijo, oziroma nekako glede na neko analizo, ki so delali, da je teh vsebin znotraj predmeta zgodovina, torej pri osnovni šoli in v srednješolskem izobraževanju nekako dovolj. Zdaj, seveda pri prenovi učnih načrtov, ki ti so potrebni stalno, nekako ne pač občasno vse na nekaj let, na zadnje, recimo bo to med leti 2008-2011, takrat je namreč bil spremenjen koncept podajanja snovi v zgodovini. Sicer prej je bilo samo zgolj kronološko, kar pomeni bolj ali manj učenje na pamet nekih letnic, nekih dogajanj in tako naprej, no takrat se je šel pa v nekako kronološko-tematski sklop. No takrat ravno je pravzaprav pridobil poseben sklop o Slovencih, je bil namenjen tako v osnovni šoli v 9. razredu, kot tudi v 4. letniku v gimnaziji. Zdaj, problematiko obdobja druge svetovne vojne na Slovenskem je podana, to je ta tematika, je dana ravno v vsebini Slovenci med drugo svetovno vojno. Cilj je pa dejansko ravno to, da bi iz različnih perspektiv se pojasnilo dogajanje na Slovenskem v času druge svetovne vojne.
Zdaj, preko nacionalne zgodovine je dan tudi natančen pregled procesa življenja Slovencev v povojni Jugoslaviji, krize, ki so nastale kasneje, razpad države kot take in tudi nekaj poudarka je na procesu osamosvojitvene vojne ter mednarodno priznanje Slovenije, pa še vključevanje v evropske in severnoatlantske integracije. Zdaj, v času obeležitve 30. obletnice naše države so pa nastala še neka nova sodobna učna gradiva v sodelovanju Zavoda Republike Slovenije za šolstvo in pa parka vojaške zgodovine iz Pivke. Takrat namreč so želeli nekako postaviti še neko dodatno spodbudo v kulturo spominjanja na slovensko osamosvojitev v osnovni in srednji šoli. Zdaj, ta gradiva, ki, kot sem jih omenil, ki so nastala v 30-letnici, so dosegljiva v nekaj posebnih spletnih učilnicah, na katere imajo dostop praktično vsi učenci, učitelji in naprej v šolah, osnovnih in srednjih šolah. In posebej je to namenjeno ravno obravnavi zgodovine slovenske osamosvojitve. Obsega tri tematske sklope, namreč to gradivo, in sicer posebej plebiscit, posebej osamosvojitev in vojna. Torej, te tri vsebine so nekako razdeljene počasi, se počasi v vsakem svojem delu kot tematike. No, Zavod Republike Slovenije za šolstvo pa pripravil tudi ustrezna didaktična priporočila in tudi usposabljanje za učitelje. Jih seznanil s temi vsebinami in tudi možnimi vsemi didaktičnimi pristopi, s katerimi lahko upavljajo v pouk. Ne? Torej, skratka, nekako ministrstvo skupaj z zavodom, se zavod je v bistvu, zavod je nekaj, kar paša dejansko ministrstvo, dobi naloge ministrstva, jih mora opraviti in tako naprej. Dejansko vedno skrbi za neke posodobitve, zdaj vprašanje pa je, kot ste omenili sami, koliko se učitelji vključijo v to. Ne? Torej, mi seveda želimo, da bi se in tudi dajemo spodbude preko okrožnic in podobno, da bi se učitelji vendarle vključevali v posodobitve pouka, ne samo zgodovine, tudi drugih predmetov. Seveda, koliko smo uspešni, pač pa vemo. Ne? Torej, skratka, nekateri res prihajajo, nekateri pa morda niti ne. Ne? Zdaj, ko sem želeli prej ob neki priliki za slovenščino omenil, poteka ravno posodobitev učnih načrtov. Ta ne bi nekako trajala do leta 2025. No, v tem času seveda pa bo ne samo, da bi rekli, pripravljen načrt pa je kar sprejet, ampak v tem času bodo seveda seznanjeni s tem tudi svetovalci Zavoda za šolstvo, ki bodo prenesli te novosti do učiteljev praktikov in tudi strokovnjakov z fakultet, pa tudi drugih strokovnjakov z področja, pač različnih področij, kar je za različne učne načrte. Ko bodo ti učni načrti, predlogi učnih načrtov nekako pridobili dovolj pozitivnih mnenj, tudi strani posameznih recenzentov za posamezna področja, takrat bodo šli v strokovni svet. Kot rečeno, pričakujemo do leta 2025, da bi se to zaključilo. Hvala lepa. Poslanec, imate besedo za obrazložitev zahteve, za dopolnitev odgovora. Izvolite. Najlepša hvala. Ja, ker zdaj bom takole povedal, ne, če bi neke javno mnenjske raziskave kazale, da pač otroci ne znajo niti poštevanke, bi mogli se mi biti zaskrbljeni nad učnimi programi oziroma na izvajanje učnih programov matematike. Ne. In če tukaj neke raziskave kažejo, se vseeno, kjer jaz imam eno iz leta 2017, da otroci pač ne vejo niti, da je bila pred drugo svetovno vojno Primorska pod Italijo, da niti tega ne odnesejo iz neke osnovne ali srednje šole. Priznam ti, da vseh otrok ne zanima enako zgodovina, ampak ravno smo že rekli vsi danes, tudi vi, ne, da je zgodovina vendarle za zavedanje naroda, da je zgodovina eden od dejavnikov, ki tvorijo narod, skupni zgodovinski spomin. Zato v bistvu se je najbolj osnovna zgodovinska dejstva o zgodovini svojega lastnega naroda res treba učiti med poukom. To je otroke dejansko treba naručiti. Me veseli, da se bojo programi prenovili. Upam oziroma bi si želeli vsi, da je več kot samo 5 ur narodno-osvobodilni borbi, recimo pri pouku v osnovnih šolah. Kot rečeno, ne samo pri nas v Sloveniji, vemo, da se zgodovina zlorablja tudi v tujini, v politične namene, v Avstriji in v Italiji.
In ne nazadnje, res, da ne bojo otroci govorili same neumnosti o zgodovini in da ne bodo ne nazadnje tudi odrasli govorili same neumnosti o zgodovini. Vemo, da imamo tudi odrasli, ki kvasijo take neumnosti o zgodovini, da more protestirati celo nemško veleposlaništvo. Tako da hvala lepa. Lepa, minister, želite dopolniti odgovor, izvolite. Hvala lepa. Torej, seveda, kar pravite, je dejansko res, torej vidimo in ugotavljamo pravzaprav, da otroci ne odnese dovolj znanja niti pri drugih predmetih. Verjetno je razlog tudi v tem, da morda zaostajamo pri posodabljanju predmetov, posodabljanju zlasti ne kot vsebin predmetov, ampak zlasti didaktičnih priporočil, ker vemo, da današnji svet je drugačen, kot je bil takrat, ko smo bili mi v šoli in da se svet dejansko stalno spreminja. Ne? In to je naša namera na ministrstvu, je ravno to, ne? Da bi želeli nekako približati pouk učence. Ne? To je skratka z novejšimi tehnološkimi prijemi in tudi z samimi načini dela učiteljev. Ne? Na vse zadnje, jaz mislim, da znanje in razumevanje zgodovinskega dogajanja omogoča človeku, da postane bolj demokratičen, da zna spoštovati druge, da razume pluralni sistem, ki ga imamo danes in vse druge stvari, ki so pravzaprav prinesle našo državo tako, kot je in zagotovo si želimo še boljšo. In tukaj jaz mislim, da je stvar na tem, da bomo tudi učitelje vzgajali v to smer, da bodo znali potem prenesti mlajšim, da bodo nekako dobro razumeli, zakaj pravzaprav smo taki, kot smo in zakaj bi si želeli biti drugačni in kako drugačni. To je predvsem bolj spoštljivi in bolj razumevajoči do drugih.